Dobar dan, Usen. Govorimo zdaj o toploti in temperaturi. V vsakdanjem življenju tudi zamenjujemo ta dva pojma, vendar v fiziki imata vsak svoj pomen. Torej, temperatura je vezana na kinetično energijo molekul, ki sestavljajo telo. V vsakem telesu se molekule gibljejo, tudi v trdninah, in imajo določeno kinetično energijo. Temperatura je vezana na to kinetično energijo. Če bi v teoriji vse molekule mirovale, bi imeli temperaturo, ki jo imenujemo absolutna ničla in znaša minus 273,15 stopinj Celzija. Pri tej temperaturi bi vse molekule mirovale. Tej temperaturi se lahko približujemo, je ne moremo pa nikoli doseči. Se lahko pa tudi zelo, zelo dosti približujemo, ker zares se ne uspe ustaviti vsako molekulo. Torej, mi smo vajeni rabiti Celzijevo lestvico za temperaturo, kjer nič stopinj Celzija odgovarja ledišču vode in 100 stopinj Celzija odgovarja vrelišču vode. V fiziki se lahko tudi uporablja Celzij, ampak raje uporabijo stopinje Kelvina. Lestvica stopinj Kelvina je zgrajena prav na podlagi stopinj Celzija, v smislu, da velikost ene stopinje Kelvina je enaka velikosti ene stopinje Celzija. To mišljeno kot temperaturna razlika. Temperaturna razlika v Celzijih ali v Kelvinih je ista. Pri Kelvinovi lestvici je le premaknjena ničla lestvice. Ničla od lestvice Kelvin je, nič Kelvin je prav pri absolutni ničli, pri tisti temperaturi, ki sem prej omenil. Potem lahko govorimo o toploti Q. Kaj je toplota? Toplota je tisti del notranje energije, ki prehaja iz telesa z višjo temperaturo na telo z nižjo temperaturo. Torej, je neka oblika energije. Da se prepričamo, da je oblika energije, pomislimo na eno telo, ki se giblje v zraku in zaradi zračnega upora izgublja hitrost, torej izgublja kinetično energijo. Tista kinetična energija se ni zares izgubila, je postala toplota, ker tisto telo se segreje zaradi zračnega upora. Je postala toplota in torej se spremenila v drugo obliko energije. Vsekakor pa toplota je manj vredna oblika energije, ker jo je težko pretvoriti v druge oblike. To se lahko naredi le delno. Obratno pa druge oblike energije zlahka postanejo toplota, na primer zaradi trenja. Torej, zdaj govorimo o vodi. Fizik Joule je izmeril, da potrebujemo 4,2 kJ energije, zato da 1 kg vode segrejemo za 1 stopinjo Celzija. In torej s tem definiramo specifično toploto C, ki v primeru vode je 4,2 kJ na kilogram Kelvin. To pomeni, da potrebujemo 4,2 kJ, zato da 1 kg vode segrejemo za 1 Kelvin. In torej velja, če rabimo to specifično toploto, velja formula: toplota je masa krat specifična toplota krat temperaturna razlika. Sedaj, mi imamo pojave, kjer imamo dve različni snovi z različno maso, z različno specifično toploto in z različno temperaturo in damo ti dve snovi skupaj. Ko jo damo skupaj, po nekem času cel sistem se bo ustalil na neko zmesno temperaturo, ki je vmesna med dvema začetnima temperaturama. Ne pomeni, da je točno vmes, je nekje med eno in drugo temperaturo. In kako bomo izračunali to zmesno temperaturo? Bomo postavili princip tega, da toplota, ki jo je telo z višjo temperaturo oddalo, je enaka
Toploti, ki jo telo z nižjo temperaturo sprejelo. In to bomo napisali enakost. Jasno, da napišemo V na C na M22, kako napišemo temperaturno razliko, zato da nam je jasno, kako kaj pišemo, si izberemo, da T je najmanjši od T2 ali T2 je manjši od T1, če ne poznamo, zato da znamo napisati te razlike. Recimo, T1 je manjši od T2. Torej, telo, ki je prišlo iz temperature T na temperaturo T, temperaturna razlika je T minus T1. Drugo telo, druga snov je prišla iz temperature T2 na T. Vsekakor temperaturna razlika je T2 minus T. Ja, in potem imamo še primer električnega grelca, ki lahko segreva na primer vodo ali eno drugo tekočino. In ima neko moč P. Znamo, da moč je delo vlomljeno čas. In torej, da delo, ki ima ta stroj, je moč krat čas. Ampak moč električnega grelca gre vsa v to, da postane toplota, ki jo dobi voda ali tista druga tekočina. Torej, tu je namesto dela napisali kar toploto. Toplota je moč krat čas. Toplota, ki jo prejme. Tako, prosim, všečkajte in upišite se. Hvala.